Sani je odpovedal v bistvu zaradi poškodbe, gre na operacijo kolena 90% na artroskopijo, tako da vsi poznamo njegovo zgodbo glede poškodb oziroma operacij, ki jih imel, tako da absolutno smo se na lep sporazumno dogovorili, da ga letos pač ne bo v ekipi. Sam tudi še to, da je pač sam izrazil željo, da bi se na prvi dan priprav v glasu reprezentanci pač pozdravil fante, tako da mu bomo to tudi omogočili.